Vsak dan odkrivamo nove poti. Vse nas lego prej pripelje do cilja. Domišljija nima meja. Idejam dajem prosto pot in ne dovolim, da me kaj ovira. Lahko bi bil karkoli, kdorkoli. Izbral sem poklic, ki ni za vsakogar. Zagotovilo za uspeh. Vedi, kaj hočeš. Predčasno. Ko se končajo sanje, se začne trdo delo. Najboljša pot ni vedno najlažja. To ni poklic. To je poslanstvo. Si na križišču, pred odločitvijo svojega življenja. Izberi in sprejmi izziv. Izberi pravo smer. In to je odločitev tvojega življenja.